upravitelj četrtega dejanja je podjetje URMZ DOO iz Namenska in seveda v imenu upravitelja tudi gospod Žena Furt in je automatično dolžnost, da bo predal pokale najboljši. To so sedaj v igri. Številka 1, Mary Lou, Tomaš Žmuc, številka 9, Vili, Mitja Bramor in številka 5, Stela, Darko Aralič. Koni na stezi, distanca 1300 metrov. Glavni štafeta dvigne zastavico. Oni so pripravljeni, distanca 1300 metrov. In štart dan, da, bil je to lep izvrsten štart, tudi disciplinirani tekmovalci, videli bomo, kdo se ne bolje odrezal, Mary Lou, Lili in Stila pa v igri. Vendar ne, takoj po štartu se je, kot zgleda najbolje, tam znašla Lili, ki je trenutno povedla, pa na to Mary Lou, oziroma Mary Lou, pa na to Lili in Stila. Distanca 1300 metrov. Videli bomo, kaj se bo izcimilo iz vsega tega, saj gre tudi za to, kakšno taktiko so trenerji naložili svojim jezdecem glede na trenutno formo udeleženca. Mary Lou pa zgleda zgubila čelno pozicijo, tam so skoraj da se daj poravnani. Mary Lou, Lili in Stila, prav nič ni odločenega, tu pa gre na vse ali nič. Mary Lou in Stila, videli bomo, kaj se bo izcimilo iz vsega tega. Preboj na drugo mesto je tam, kot gleda, uspel Mary Lou in Tomažu Žmucu. Dobro na dobro položaj tudi za Lili in Stilo, zadnji zavoj, pomembni je dobro, nekaj tudi zadnji zavoj, da vidimo, koliko moči imajo še udeleženci tega četrtega dejanja. Nič ni odločenega, tako kot sem dejal, nič ni odločenega, sicer najboljši je prejšnji položaj za Lili, vendar ne bomo videli, oziroma Lili je to prvi štart sploh v karieri in kot gleda zmaga. Za tandem Mary Lou, drugo mesto Lili, vendarle drugo mesto Lili, počakajmo pa seveda na sodniški rezime. Tako, dragi gledalke in gledalci, pred nami pred srednjo tribuno so najboljši trije četrtega dejanja. Pokroviteljstvo prav nad to zanimivo dirko pa je prevzelo podjetje Turk M&Z DOO iz Nadleska. Z nami je gospod Zoran Turk. Pa dajte na kratko predstaviti vaše podjetje, s čim se ukvarja, poleg dobrodelnosti bi lahko rekli, da pomagate pri izvedbi tovrstne prireditve. Ne bi zdaj reklame delal za podjetje, zelo sem vesel, da se ta dogodek dogaja na Nadleškem polju in želim, da se to še naprej dogaja in seveda bomo prispevali, če to bomo vse. Nimam več pod vprašanj, ker ste vse povedali in vidim, da se je Petri gor nasmajal, pa še komu, tako da nikaj. Pokale pa predaja tudi gospa Meta Turk. Kako ste pa vi videli to dirko oziroma ste še kdaj sedeli na konju, da tako rečem? Nikoli. Ne še. Se že bojim, da čez par let bomo najavili vašo damo v tekmovanju. Se ni zabati. A se jih bojite? Pa sej ni nič tazga, a veste. Sej se da vse urediti. V redu, se pravi, če vas povezila, boste li tudi pokladili. V redu, hvala lepa. Tretje mesto, številko 5, Stela, lastnik Pija Žagar, v sedlu Darko Arlič. Evo, častne nagrade za osvojeno tretje mesto. Kobilca Stela, da jo na kratko opiši, Darko, gledalcem. Ne, pišem ga. Dobar, a je Haflingerca. Pinto Arabec. Pa Pinto Arabec, pa misliš, da so ga te videli tu toliko krat, koliko se pa vidi Pinto Arabca. Ja, no pa nikaj povej, da vidimo, koliko veš, kaj je Pinto pa kaj je Arabec. Kaj ti daj povem, to je zelo težko. Dobar, vsi imajo štir noge, ampak Pinto je zanimiv po barvah kože, a je tako podlaki, to je verjetno zanimivo, a ne? Tak je, dobro, s kje ti prihajaš sicer? Iz Celja, iz Celja, iz Dobrne, spomnim se v Celju, smo bili mnogo časa nazaj na celjskem letališču, tudi galopske dirke, ti se takrat še nisi ukvarjal s tem športom, tako da je bilo v redu. Kako pa zgleda vadba, naprimer, takšnega konja? Ni se, da je pogojen tudi prostor, pa tako naprej, da ne more biti vse skozi v hlevu, nekaj v deset o tem? Treba je trenirati vsak dan, ne?
tako vsak je tako. Prav je dovolj, če imaš mečki in vrtiček, ajde pa je, ne. Hočeš povedati, da so vezani na stezo, ali da pa to. Ampak v redu, tret mest, se je zastopal, nekaj smo že povedali, ne. Kar tukaj ostane drugo mesto, štartna številka 9, 4-letna kobila Lili, v sedlu Mitja Mramor, no, iz tretjega se je že pomaknil do drugega mesta. Vidim, da kar v praksi Mitja nabira kondicijo. Prvi štart, ne, 4-letne Lili? Ja, tako je. No, in kakšni so občutki takole, ko gre kon, upozoriš na nekaj, da ne bomo se jaz prvič vidi toliko gledalcev, kakšen reklamen transparent in seveda ni to malo dela za jezdeca, da vse to uskladi, da kon ni nervozen in da ga osredotoči na dirko, je tako? Zdaj, ta kobila je leto tjahnjena na kakšnih prireditvah, tako da je takšne kakoličine vaja. Ima že nekaj tega, sicer pa konje, ki se ulamle pa tako naprej, so pa dobrodošli takšne prireditve, da se privadi, ne? Ja, res. Koliko je staža pa že za teboj na tekmovanjih? Jaz sem letos drugič na delu, pač treči štart je doma. Ha, v redu. Potem bom pa takole vprašal, še boš tekmoval, ne, danes, ne? Ja, še enkrat. No, potem se pa takole zmenil. Kjero delko imaš? Arabci. Bil si tretji, bil si drugi. Logično je, da je prvo mesto. Tvoja napoved za arabsko dirko? Ja, upajmo, da se ne bo više, ne? Pa tudi, če ne bo, a ne, pa tudi v redu. Tako je. Evo, izvrstno drugo mesto Lili in Mitja Mramor in pa prvo mesto v tem četrtem dejanju, pa je štartno številko ena Mary Lou, lastnik Janez Žmuc, trener in jezdec pa Tomaš Žmuc. Pokal za osvojeno prvo mesto in tudi častne nagrade. Tomaš, zdajle si razbil tist strah do gospe, ker je bila tako zdravom kojena in vidim, da je že v redu, vse kar smeje, ni bilo hudga, ni bilo hudga. Tomaš pa iz Ponove vasi, a je tako? Male vasi. Male vasi, v čem je pa razlika? Mi smo kakšen meter benzina tukaj. A no, potem je bilo to v redu, ja. Dajmo nekaj povedati o Mary Lou, ne, vendar je tukaj oče Magnum, pa mati Tara, a je tako? Pa imamo nazaj Roto Kvinovna, pa zlasti Miss Precarious. V 80-ih letih smo pripeljali za Anglije Miss Precarious in Get Set Liza in tako se je nekaj začel razvoj galopskega športa s to krvjo. Tako da je zelo lepih proporcev ta Mary Lou, katere so pa značilnosti mogoče. Ona je v koraku finolena, v pasu tudi, v galopu pa ima tiste pravke. In to je tisto, kar je v bistvu tudi pomembno, da kon se ne izčrpa, naprimer prej pač pa da osredotoči tisto svoje, se pravi pametne karakterja, da osredotoči v dirko. Pa je dirka šla po tvojih načrtih oziroma kje bil tist presodni trenutek? Pa pomembno se je vodila s skuško. Edo, številka ena, četrtega dejanja. Skos so te gledali v hrbet, ne? Mogoče te bo na deski glavnik ali pa kakšne in seveda da ne, ali da ne, ja. Ampak je tako zgledal, bo tvoj sponsor, ker če te bojo drugi gledali v hrbet, ne? V glavnem, v vsakem primeru vidim, da si zdajle počgal ostale udeležence. Pomembno pa je to, da ste fair in da ste v redu in to do zdaj klapa. In zato si vsi trije tudi zaslužite ob parah, časti krok in predvsem aplavz.